Pozdravljeni. Danes bomo govorili o obvladovanju časa in obveznosti. Najprej se bomo ozrli na širšo problematiko. Lahko govorimo, da živimo v času hitrih sprememb, na katero ima velik vpliv sodobna informacijska tehnologija. Na to si bomo ogledali nekaj konkretnih napotkov in načel, ki nam lahko pomagajo pri obvladovanju naših obveznosti. To so Paretovo načelo, metoda Pomodoro, metoda GTD. Na koncu si bomo pa tudi ogledali, kako lahko naredimo preprost akcijski načrt za doseganje ciljev, ki smo se jih zadali. Danes res živimo v času hitrih sprememb. Soočamo se s poplavo informacij, posamezniku se odpira vedno več možnosti in v organizacijah opazimo, da tradicionalna hierarhična organizacija izginja, zato ker je pač zelo enostavno danes deliti in dostopati do informacij. Drug pomemben vidik je, da se zasebno in poslovno življenje vedno bolj prepleta, zato ker smo lahko pravzaprav v vsakem trenutku dostopni do informacij, kot so elektronska pošta, Twitter in tako naprej. Zato se nam veliko krat dozdeva, da imamo v našem življenju vedno manj časa. In zanimivo si je pogledati, kako oziroma od česa je odvisno naše dojemanje časa. Fizikalno gledano seveda čas teče povsem enakomerno. Naše dojemanje časa pa še zdaleč ni tako. Včasih se nam zdi, da stvari tečejo hitreje kot zares, včasih pa se nam čas ne normalno vleče. To je odvisno od naših čutil, od dojemanja našega okolja, našega spominja, emocij in samozavedanja. Do industrijske dobe so se ljudje držali sončnega ritma. Ko so se pa pojavile ure, sprva mehanske ure, se je počasi isti ritem začel uveljavljati za vse ljudi. Danes z informatizacijo, z internetom in tako naprej, so se delovne ure zopet začele bolj fleksibilno izvajati. Ljudje lahko delajo na domu, lahko delajo v nekem svojem ritmu, lažje se prilagoditi naši notranji biološki uri, tako da delamo res takrat, ko smo najbolj produktivni. Po drugi strani pa mobilne komunikacijske naprave nas spet delajo pretirano odvisne in dosegljive kjerkoli in kadarkoli. Kakšen je vpliv sodobne informacijske tehnologije? Kot smo že omenili, smo v vsakem trenutku soočeni z veliko več informacijami kot v preteklosti. Toda, po drugi strani, se hitrost in način procesiranja informacij v naših možganih ni spremenil. Tehnologija nas spodbuja, da skušamo upravljati več opravil hkrati, sporedno in da stalno nekako preskakuje naša pozornost od ene stvari na drugo in tretjo in tako naprej. Zato si razvojni psihologi pogosto zastavljajo vprašanje, ali se možgani pri mladi generaciji, ki raste s to tehnologijo, razvijajo drugače, ravno zaradi takšne stimulacije. Tehnologija na nek način intenzivira star konflikt v možganih. Namreč del naših možganov deluje kot kontrolni center, ki omogoča, da se skoncentriramo in določamo prioritete. Medtem ko bolj primitivni del možganov, ki procesira vidne in slušne signale, pa zahteva, da se takim informacijam takoj posvetimo, da jih pogledamo, da jih prisluhnemo, kar izhaja iz
stare zahteve oziroma nuje, da se izognemo nevarnosti v našem okolju. Zato pogosto že ob najmanjšem dražljaju pričakujemo, da se bo zgodilo nekaj zanimivega ali pomembnega. In sodobna informacijska tehnologija svojim uporabniškimi vmesniki povzroča to zasvojenost. Kako se zato lahko v sodobnih razmerah prilagodimo tem spremembam, da bi lahko čim bolj produktivno delali? Kot prvo, se moramo samodisciplinirati in zavestno načrtovati svoj čas in aktivnosti. Obsežne naloge si seveda razdelimo na manjše dele, ki so bolj obvladljivi. Definirati si moramo cilje in te cilje razporediti po prioriteti. Ko delamo, se moramo izolirati od vseh zunanjih motenj, kot so telefonski klici, prebiranje e-maila in obiskovanja socialnih omrežij. Daljše časovne bloke si moramo rezervirati za najpomembnejše naloge. Medtem ko kratka opravila lahko velikokrat opravimo, medtem ko čakamo na neko stvar, tudi med vožnjo, recimo, lahko opravimo telefonske razgovore in podobno. Ena od dobrih praks, ki se je uveljavila pri načrtovanju osebne produktivnosti, se imenuje pojej živo žabo, eat that frog, kar pomeni, da si naj bi najpomembnejše naloge opravili že v jutranjem času, medtem ko bi si vsak večer in vsako jutro na kratko vzeli nekaj minut, da bi načrtovali aktivnosti v naslednjem dnevu. Eden od pomembnih načel za načrtovanje našega dela se imenuje Paretovo načelo. Imenuje se po italijanskem ekonomistu. Z drugimi besedami to načelo pravi, da 20% naših dejanj pripomore k 80% rezultatov in da recimo v 20% razpoložljivega časa najdemo 80% informacij. Ali pa, da od 10 zadev na seznamu sta le 2 zadevi res pomembni, celo 5 do 10-krat pomembnejši od vseh ostalih. To pomeni, da moramo najpomembnejše naloge identificirati in jih najprej narediti. Hkrati to pomeni, da se moramo upreti skušnjavi, da bi opravili najprej manj pomembne in rutinske naloge. Še nekaj praktičnih nasvetov. Eden prihaja pravzaprav iz področja kulinarike. Po francosko se mu reče mise en place. To pomeni, da še preden začnemo z dejanskim delom, si pripravimo okolje in vsa potrebna orodja in gradiva, ki jih za to naše delo potrebujemo. Pomembno je tudi, da se poznamo, tako da se analiziramo in ugotovimo, ali smo pri delu bolj maratonec, da delamo počasi in vztrajno, ali imamo bolj naravo šprinterja, da delamo v kratkih, intenzivnih intervalih in da celo čakamo na pritisk časovnih rokov. Če ugotovimo, da kakšne naše navade niso najbolj produktivne, se moramo zavestno odločiti, da jih spremenimo in da razvijamo nove navade. Zavedati se namreč moramo, da so dobre navade za uspeh v življenju veliko, veliko bolj pomembne
kot pa večja inteligenca. Kje torej poiskati nasvete za produktivno delo? Danes je na voljo v knjigarnah, pa tudi na internetu, v video obliki ogromno neke literature in nasvetov za samo pomoč. Oglejte si naprimer naslednje tri video posnetke, ki so dosegljivi na YouTubu. To je Poje živo žabo, potem kako odpravimo neproduktivnost v našem času in zakaj je pomembna rutina. Ena od praktičnih metod za obvladovanje našega časa se imenuje Pomodoro ali paradižnik po italijansko. Zakaj je prišlo do tega imena, si lahko preberete na Wikipedia strani. Pomodoro tehnika pa pravi, da si moramo delo razdeliti na 25-minutne delovne bloke, ki so ločeni s kratkimi premori. In v času vsakega delovnega bloka se strogo skoncentriramo samo na zadano delo. Izolirati se moramo od vseh zunanjih motenj in če je tak blok prekinjen, potem takega bloka ne smemo šteti za uspešnega. Naslednja zelo popularna metoda, predvsem v tehnoloških krogih, se imenuje GTD, kar pomeni Getting Things Done ali po slovensko gremo to dokončati. Knjiga Davida Allena, ki opisuje to metodo, je tudi prevedena v slovenščino. David Allen ugotavlja, da stres pogosto nastopi zaradi preobilja obveznosti. In če skušamo vse obveznosti zadržati v naši glavi, to vodi k stresu. Zato je osnova njegove metode to, da te vse obveznosti zajamemo v nek zunanji in zanesljiv sistem, ki je lahko na papirju, danes pa predvsem pričakujemo, da je to neka računalniška aplikacija. Naš človeški kratkoročni spomin je namreč tako kot RAM, namreč ima neko omejeno kapaciteto in če ga želimo učinkovito izrabiti, se pravi za konkretno delo na nekih problemih, mora biti čim bolj prazen, ne pa da se moramo potem nekako iz glave spomniti nekih drugih zahtev, obveznosti, obljub, sestankov in tako naprej. Nemoč in občutek, da imamo premalo časa, pogosto izvira ravno iz tega, ker nismo natančno analizirali, kaj je potrebna naslednja akcija pri reševanju nekega problema, da se stvari lahko odvijajo naprej. Tu so našteti koraki metode GTD. Ta metoda vsebuje 5 korakov. Prvi je enostavno zbiranje informacij, ki zbudijo našo pozornost. Potem drugi korak je analiziranje teh informacij. Tretji je odgovor na vprašanje, ali moramo na določeno informacijo odreagirati. Četrti korak je ugotavljanje, ali je naslednja akcija, ki jo imamo na spisku, ali sodi ta akcija v kontekst nekega širšega projekta in moramo potem odločanje o tej akciji sprejeti v kontekstu tega projekta. In peti korak, ali neka akcija zahteva manj kot 2 minuti. Če zahteva manj kot 2 minuti, je najbolj racionalno, da jo izvedemo takoj.
sicer pa jo razvrstimo v seznam naslednjih akcij oziroma v naš koledar, kdaj jo moramo izvesti. Eden od zelo koristnih nasvetov, kako premagati odlašanje pri našem delu, se imenuje Just Getting Started in preberite si ta članek iz New York Timesa. Namreč veliko krat pomaga to, da si stvari razdelimo na neke mikrokorake in že to, da enostavno, da začnemo izvajati te enostavne in zelo kratke korake, pomaga premagati ta odpor in potem, ko smo v toku tega dela, lahko zelo enostavno potem nadaljujemo tudi z drugimi koraki. No, na koncu povemo še, kaj je akcijski načrt. Akcijski načrt je zaporedje korakov ali aktivnosti, da bi dosegli nek zadani cilj. In akcijski načrt ima tri glavne komponente. Sestaviti moramo spisek aktivnosti in za vsako aktivnost jasno definirati, kaj je potrebno narediti in kdo mora to narediti. Drugi vidik je časovni okvir, kdaj mora biti neka aktivnost narejena. In tretji vidik je, kakšne zmogljivosti potrebujemo za določeno nalogo oziroma aktivnost. Akcijski načrt je pravzaprav že prvi korak k projektnemu načrtovanju. In te korake oziroma aktivnosti, potrebne za doseganje nekega cilja, moramo res oblikovati tako, da so pametno oblikovane ali pa angleško smart, da so specifične, da so merljive, da so dosegljive, da so realistične in da jim lahko določimo oziroma ocenimo čas trajanja. No in na koncu imamo še tabelo za akcijski načrt in domača naloga je, da sestavite akcijski načrt za vašo diplomo. Hvala lepa.